našem podjetju Kmečka zadruga Krško v bistvu se ukvarjamo in peljemo v tem trenutku dva ribiška projekta. Eden, prvi je v bistvu od ribiča do graščaka. Gre za nekakšno vzpostavitev posavskega turističnega produkta, rekli smo med reko, vinogradi in pa gradovi. Namreč v Posavju smo tako bogati z rekami, imamo številne gradove, ki jih te reke povezujejo in pa tudi vinograde, ki pritičejo tako tudi naši kleti Krško. Praktično smo največja posavska klet in skozi te ribiške produkte smo si nekako tudi v preteklosti nismo imeli enega prostora, kjer bi lahko našim obiskovalcem, turistom na nekako sodoben način ponudili naše produkte od vin, kakor tudi številne lokalne kulinarike. S pomočjo projekta Od ribiča do graščaka, ki se kasneje nadaljuje tudi v projekt Ribje legende, smo omogočili vzpostavitev vinsko-gastronomskega centra Turen, to je ta prostor, v katerem se nahajamo. In v tem prostoru nekako lahko sodobnega popotnika, sodobnega turista postrežemo tako, kot si želimo. Postrežemo ga za našo lokalno kulinariko, v kateri vedno vključimo tudi nekaj ribjega, nekaj od posavske ribe in pa postrežemo ga z vini, ki pritičajo oziroma pašajo zraven tej kulinariki. Znotraj projektov sta nastali tudi dve knjižici, predvsem pa gre za recepte, tako ribjih jedi, sladkovodnih posavskih rib. In avtori teh receptov, avtorja sta v bistvu dva, ki gre za dva različna projekta. Eden je Damjan Valner iz podjetja Aqual, in pa iz gostilne Repovž je pa v projektu Ribjih legend, kjer prav tako imamo knjižico z recepti. Zelo zanimivo je, da smo znotraj kombinacij določenih ribjih jedi in pa vin ugotovili, da se zelo dobro z ribami spajajo določene penine, predvsem suhe penine. Tako smo našo penino Turn Premium Belo umestili kar nekaj pred jedem. Ne bi pa si upala trditi, da so samo bela vina tista, ki se dobro spajajo k ribjim jedem, kajti smo določene recepte delali tudi z rdečimi. Pa naj si bo tukaj cviček ali modra frankinja. Vse skupaj ob odlični kombinaciji in pa ob določenih omakah, ki so bile zraven, se zelo dobro sovpada s temi jedmi. Pravi, pozdravi iz kuhinje smo pripravili iz ekološke razkuhane ajde, katero smo odcvrli, da smo dobili čips. Zraven smo dali našo hišno postrv, razkoščičeno iz kože dano in hladno dimljeno, katero smo toplotno obdelali v olivnem olju. Za dekoracijo smo pa uporabili postrvi kaviar, hrenovo kremo in pa krebolico. Takole, za glavno jed smo pripravili domačo hišno postrv, ki smo jo sfilirali, odstranili smo ji trebušne kosti, manjše koščice in pa kožo. Nadaljevali smo z pripravo komponent za glavni krožnik, ki so kuhana fregola, špinačni pesto, ki smo ga pripravili iz sveže špinače, zorjenega sira, pinjoli in olivnega olja. Dodali smo še kanček limoninega soka in pa česna. Za podlago pod ribo smo fregoli dodali špinačni pesto, vse skupaj pa smo obogatili z pirejem iz sveže cvetače, ki smo ga pripravili na osnovi kuhane cvetače v mleku, dodali malenkost masla, muškatnega oreščka, soli in popra in vse skupaj izmleli. Za popestritev celotnega krožnika smo poskrbeli z omako pinjenca, ki smo jo razkuhali
zgostili s koruznim škrobom in pa ji dodali malenkost drobnjakovega olja in pa se skupaj povezali z brinoa drobno rezano zelenjavo in dekorirali z mini kisnico. Tega sta pripravila tudi Damjan in Matjaž, današnji krožniki.